Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Danes je nekam oblačno v aprilu, zanimivo, ampak kasneje popovdne bi naj bilo še nekaj malega sonca. Tako malo rangerju hrane dati za začetek, pa ga malo poboža. Danes smo imeli kar veliko dela in sicer tudi tisti denar, ki smo si ga v prejšnji epizodi s prodajo oblačil pridobili, bomo zdaj po mojem kar malo zapravili. Ampak to mogoče malo kasneje, tako recimo enega maja meseca bi bilo to kar v redu. Zaenkrat bomo pa šli z Deutz Farm, ker je relativno manjši traktor od Fenda in pa ker še vedno gre 60 km na uro, to je point, šli na trgovino in vzeli tisti priključek za gnojenje vinograda, tisti Max Spreader, kakor mu bomo rekli. Labi ga sicer šel iskati tudi z tamalim Fendom, ampak je tisti gre sem 40 na uro in bi dlje časa rabil, da ga prepelem, tako da smo rekli, da gremo kar testitim ta velikim traktorjem. Drugač pa, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnite like na video, če vam bo všeč, zdaj pa. Priključimo ga lahko itak čist normalno, tako vsak drug priključek. Je pa res, da je malo manjša zadeva in da zgleda Deutz Farm proti njej kar zelo velik. Dostavo ga bom sam tule do dvorišča, naprej ga bo že prevzel naš Fend, bomo pogledali, kje se to nafila, kako se nafila, mogoče bomo celo rabili uporabiti New Hollandov telehandler za to, da spravimo noter gnoj. Tule od tega le Fenda se vsedemo in gremo iskat Max Spreader, oziroma Manure Spreader, če smo čist natančni. Me zanima, kako je to, ja, zdaj tle pa zgleda kar proti Fendu malo večji. Malo bolj konkreten, Fend bi mogoče celo rabil utež spredi, bomo videli. Koliko ga bomo napolnali, kako bo s tem, če bo dost močen in vse, ali bomo slučajno rabili spredi utež za zihar. Hello, sir, ne? Zdaj se moram pa pelati na drugo stran, kjer imamo gnojno jamo. Probo bom, če se lahko tamle noter z rikvercem in spravim avtomatsko noter vse gnoj, ko ga rabim. Če pa ne, bomo pa šli po New Holland telehandler in nafilali to zadevo čist ročno. Da vidimo, moram dati kaj refill. A, se gre. Super, evo, 4900 litrov, ni to nekaj ful velika, ampak za to, kar mi rabimo, bo čist dost. Gremo na ta daljši del, bomo vedno šli iz tiste smere proti semle delat. Ale sem se spomnil, fajn bi bilo tudi preveriti, ko smo glih tule pri tej produkciji, kdaj se kaj rozine prodajo, na njih sem pa čist pozabil. Zdaj se mi že dogaja, da tu pa tam kako stvar pozabim prodati, ali pa pozabim preprosto pogledati, kdaj se proda, ker imamo toliko enih stvari, da je težko vse kipapati. Marca je sicer bila kar v redu cena, ampak najviše je septembra, ok, tako da se nijemo kaj preveč zasekirati. Glih v času pobiranja grozdja je cena najvišja. Ta zadeva ima kar ene fajne settinge. Select work mode, imaš narrow, pa imaš še nekaj drugega. Dajmo, ok, prvo ga moram unfoldat zgleda. Dobro. Potem lahko toggle work mode za control z. Imaš narrow spread ali pa wide spread. Mislim, da narrow je tisto, kar mi hočemo, zaradi tega, ker je to posebej narejeno za vinograde. In aktivirali bomo double application rate, to pomeni, da bomo samo enkrat rabili tale vinograd pognojiti in bo v bistvu dalo gor dvojno dozo, pač v bistvu sam hitrej gre ven iz tega letanka gnoj. Tako da dajmo sprobat, jaz ga bom kar užgal, takle tole zgleda, porablja se zadeva kar precej hiter, zdaj ne vem kak na sredini in natančno se moram pelati, zato da bo to za zihar vse pognojeno. Aha, se neka tekstura pa nastaja tule spodi, kot vidim. Zelo težko se vidi, ampak zdi se mi, ko da deluje. Se bomo potem tudi na mapi pogledali, če je vse v redu. Ampak evo, prvo rižo bom naredil, da bomo imeli lepo vizualno predstavo, kako to gre. Drugač pa zgleda, da to ne bo preveč hudo delo. Sicer je malo počasno, če gledamo, ne. 8 km na uro samo gremo s tem. Ampak da bomo rabili to več kot enkrat na leto delati. Pa še itak dve vrsti na enkrat basically pognojimo. Isto kot smo to naredili z pruneri. Ok, pogledamo na mapo, vse mislim, da bomo pomogli še enkrat, tule vmes zgleda se nekaj spustilo, ne vem zakaj, čudno, ampak to bi bilo to. Zdaj bom pa naredil še nekaj, preden začnemo z timelapsom tegale in sicer bom eno rižo spustil in šele tule noter šel spet, ker načeloma, če pogledamo malo tako, ne, tole rižo smo že pognojili, sicer sam iz te strani, ampak lahko da je efekt že applyan, potem imamo pa sem še na tej strani tole narediti in lahko smo kar, ja, dost učinkoviti, če na ta način delamo. Bomo videli, bom sprobil, pa bomo pol videli na mapi, če kaže, da je vse pognojeno ali ne, pa bomo videli, ali gremo vsake dve vrste noter, ali moramo iti čist vsako vrsto.
To vrsto sem dokončal in ja, ne, vmes kaže, da nismo pognojili. Dajem, bom mogel iti vsako vrsto čez, itak gnoja imamo za dost, to sploh ni problem. Ampak ja, malo več se bomo pa mogli voziti. Pa dober, vse zato pa, kot rečeno, dober je, da samo enkrat na leto bo to treba narediti, tako da dajmo zdaj vsekaj ten hiter timelapse tega, pa mogoče celo malo first person mode, bomo videli. Ja, zdaj pa en fun fact, zakaj smo tukaj vstavili timelapse in zakaj je zle kar odenkrat pura pol 11 večer. Prvo bi lahko jaz, če ne drugega, užgal luči, ker tole je pa zdaj že kar nič se ne vidi, takle pozno večer. Glavna fora je bila, da sem mogel timelapse pauzirati in sem šel dol z računalnika, v tem času pa nisem igre pauziral, oziroma nisem se shranil igre ali pa pač šel ven iz farminga, ne. In ja, farmik je normalno laufu na hitrost časa krat 2, kar še itak je relativno malo, jaz sem mislil, da bom že vsaj 3 dni kasneje prišel tole čez. Oček malo, imam zelo jaz single application rate, tole bi mogel pa pogledati. Jep, treba aktivirati double application rate, takole. In ja, ko sem prišel nazaj na komp po 4 urah, je tule v farmingu minilo 8 plus ur in ura je pol 11. Tako da, ker zelo se bo res slabo videlo in ne bom delal timelapse takle po noči, bom jaz tole lepo off camera dokončal. In potem najtek ne prostane drugega, kot da bomo šli spat in tokrat bomo enkrat šli spat ob taki, ne vem, vsaj za mene IRL, normalni uri bi lahko rekli, poredno okolo 11. In da potem nadaljujemo v maju, ker aprila ne bomo več kaj dosti naredili. Evo ga, vse sem pognojil, če si pogledamo gor na tole informacijski del. Zgleda, da je par spotov tu pa tam, ki je malo spustilo, ampak načeloma bi moglo biti to vse pognojeno, ker sem čel čez vsako vrsto posod. Zdaj pa razmišljam, kam bi jaz lahko tale Max Spreader parkiral. Realno nijem pojma, ne bi ga imel zdaj, ko je poln gnoja tu nekje na glavnem delu kmetije, mogoče ga bom odpeljal tule nazaj do kravje farme. Samo je problem, da tule nijemo nikjer kakve take strehe ali pa kakega takega kotička, kjer bi ga lahko notri kvercil, realno bi ga šlo to tu noter. Aja, ne morem. Tule se tako ograda za krave. Na oni strani pa tudi ni nič kaj posebnega. Tule pri balah pa ne vem, kak bi bile kaj krave zadovoljne, če bi čist poleg njihove hrane stal tudi cel vagon njihovega vreka, nije až drugače reč, ne. Tako da ga bom verjetno, cja, kaj pa vem. Tule nekje zraven pita ga bom pustil, mogoče kar na trigger pointu tule, kjer se vse skupaj refila. In je to to. Bo še vedno, ne glede na to, da smo pognojili cel vinograd in to dvakrat tehnično gledano, ker smo uporabljali double application rate. No, kljub temu je še vedno imamo ogromno tega legnoja, dajmo pogledati level se 166 tisoč litrov. Uporabili smo ga pa mogoče 15-20 tisoč. Mislim, da maksimalno 20 tisoč luči lahko ugasnemo. Zdaj pa se res upam, da se sploh na videu še kaj vidi. Vprašanje če, moram priti tole doma bolj svetlega dela. In lahko gremo spat do maja, pa se zbudimo ob 8 zjutri, to je to. Maja pa lahko damo spet tu, hitrost časa na 3, hello ranger, damo ga malo počohat. Pa lahko bi mu hrano dali, to tudi verjetno res ni že zelo dolgo kaj jedo. Malo bomo omaknali cukra, ne vem kak se ga je kaj sponalo, verjetno kar dola, 17 tisoč litrov ga imamo na zalogi. Jaz sem kar takle tole po strani že malo pravo potisnat, takle. Zdaj bi ga lahko spet naštimali malo na distributing, bi bilo verjetno kar pametno. Če poiščemo sugar cane sugar, storing change output na distributing, pa da ga se malo nabere še v bakeryju in drugje, kjer ga rabijo. Mislim, da tudi v dairyju se ga nekaj rabi. Ampak ja, tole bo pa zaenkrat to. Tole bomo verjetno prodali, če bo še kaj full več ga ratalo letos, bom verjetno ga tudi nekaj pustil v obliki paleti in ga bomo ročno zvozili na bakery in drugam. Drugače bomo pa vse skup pustili kar na distributing. Zdaj pa imamo novo nalogo za našega dojcvara in sicer ker smo maja in ker se že kmalo začne nova žetev, natančneje v najkasneje 2 mesecih,
julija mislim, da bo že prvi ječmen pripravljen, moramo vsa polja pognojiti. Za pastanje z našimi polje, če ste že prej opazili, sočeno, ko smo gledali za grozdje, je kar zanimivo, ne? Zdaj, ko imamo ogromno polje, imamo 1, 2, 3, 4, 5 polje in to kar velikih polje v tem primeru, do konca pognojiti, ne? Zdaj pa tehle, ko sem zdaj naredil, da teh 1200 litrov, mislim, da ne bo dovolj, tako da zdaj moram popiskati tam še skaj gnojila tule. Pripravljenega, imam super, še 4, ali ne, samo 2, uno so semena, 2 paleti oziroma 2 tatile vrečki ga še imam, pa imamo pa še tamle neki semen, zanimivo, semen imamo ful več, ko pa gnojila, pa se mi zdi, da glih obratno, veliko več semen ponucamo, ko pa gnojila vsako leto, ampak še vedno je, se pri naši zalogi to ne pozna kaj dost. No, ker pa prej nismo imeli čist celotnega timelapsa pri gnojenju našega vinograda, bo pa zato vsaj zdaj na gnojenju ostalih pol šel čez cel timelapse, če se ne bo kaj drugega zgodilo, tak da gremo si to pogledati. Točno 50% tanka je šlo. Evo, super, v naslednjih letih bomo probali to še malo zmanjšati, to samo porabo in namesto tega, da gnojimo z temle umetnim gnojilom, bomo probali čim več spraviti noter z našim slrjem, ki ga krave predelujejo, ampak moram pa preveriti, kak so kaj s tem, ali še imajo kaj prostora v tistem pitu za slrji, ki sem jim ga postavil, ali ga bolj nimajo več, tole da bomo zdaj vse pogledali takoj, ko jaz parkiram naš tale tool tukaj dol, pa parkiram dojc fara nazaj na svoje mesto. Leto sitek smo zaključili z gnojenjem, smo bili kar pridni, polja 51 na koncu nisem gnojil, zaradi tega, ker je gor trava in tako sem rekel par epizod nazaj, ja, jo bomo pomogli res veliko krat pokositi in zrihtati, ker v nasprotnem primeru bodo naše krave stradale. Ja, slurry se že 300 tisoč litrov ga je, se že bliža temu zgornemu predelu, tak da bi ga bilo treba že v tem letu spumpati, tak da bomo mogli tudi za to kupiti kake nastavke. Mleka ima ful velik, do naslednjega meseca ga bo po mojem že spet preveč, pa tudi malo dodatne slame ne bi škodilo. Hranili jih pa še danes ne bomo. Medtem ko moji piščanci, dajem, skoraj umirajo, pa čist polno plac za jajcama. Sploh nisem dobil notifikacije, da bi mogel karkoli umaknati, ampak je pa fajn, da za to poskrbimo, ker že naslednji mesec, oziroma ne, mislim, da julija, torej čez 2 meseca, je pa že čas za piščance, da se spet jajca prodajo. Ni cena najvišja v celem letu, ampak je pa dovolj visoka, da se splača, ker se od novembra do julija res velik proizvede. Evo, tatele so prazni, moramo jim pa dati tudi novo hrano in tako da dobro, da sem jaz tisto pšenico leto pustil na poljih, zaradi tega, ker bomo rabili poleg pšenice, barlija in vsega, kar zelo gojimo, še res velik ovesa tudi za moko, produkcijo tega, pa tudi sorgem v končni fazi, pa še 26 tisoč litrov pšenice imamo noter v silosu, kar bomo verjetno mogli kar zelo piščancem sfidat. Bomo skočili v fenda na hitro, čeprav je to ponavadi delal Deutz Fahr, pa si priključimo gor tole prikolco. 5000 litrov barlja je še noter, ampak to bomo sukar ta prvim piščancem, vse preostalo gre pa noter pšenica, kolikor je še imamo. Zatem pa bom preostanek pšenice kar vsu nazaj v silos, ker tole bi pa pol moglo zdržati do julija, ko pride nov ječmen za piščance, ki je prav za njih nared, tamle iz polja, kjer ga kaj 53 po mojem. Ja, drži, polje 53 ima noter barli za piščance, potem imamo pa seveda še dva z sorgemom, ki bo tudi verjetno za piščance vsaj od iz enega polja polje 40, pa 42 bo ta pa delali bolj ko ne za naš mlin. Ne sugar mill, ampak grain mill. Po pa ne smemo pozabiti, da imamo tudi ogromno kanole, tako da tudi kanolino olje, to bo šlo kar v redu po fajni ceni. Nimamo pa letos nič sončnic, nič koruze in podobnega, ker ja, preprosto ne moramo, ne. Treba je poskrbeti prvo za produkcijo moke, ker smo videli, da kruh pa tale torta je sta zelo profitabilna oba dva.
tole mislim, da bi bilo dost, 17.000 litrov. Ampak bomo pa mogoče mogli še malo razširiti tudi farmo v tem kontekstu, da bomo lahko gojili tudi sončnice, da bomo imeli vedno dve produkciji olja, torej kanolo in pa sončnično olje vsako leto. To ne bi bilo preveč bed, zato da ne čakamo eno leto na vsako različno olje. Sploh pa glede na to, koliko poli že imamo zakupljenih. Še ta drugim piščancem, cirka 8000, koliko, 775 litrov bi mogli vzeti, tako da 5000 nam pa ostane. To peljemo kar nazaj v naš silos in mislim, da bom kar tole pšenico, ki jo pa zdaj imam, nasul do konca in jo spravil kar v tule grain mill, zaradi tega, ker mi res rabimo moko, ne, nadaljevati moramo s produkcijo. Čez dva meseca pride nova zaloga hrane za piščance, spet bo mogoče malo na knap šlo, ampak le, šlo bo. To je važno. Tako da bomo vse to pšenico kar spravili semle noter. Takole, unload wheat, aktivirali produkcijo. Wheat flour, activate in flour dali na distributing, to je tak že nareto, da bo šla direkt v produkcijo, ki je pa si. Torte in pa kruha. Tudi tole moram potem activate, pa activate. Čez eno uro bo že materiali noter, tako da ne bo nič več missing. In zdaj imamo po manj dolgem času spet popolnoma prazne silose. Nič več ni noter in bomo mogli z letošnjo žetvijo to vse nafilat. Ja, zdaj pa fend s tole prikolico ni zaključil. Mislim, da je cajt, da gremo ponovno kositi polje M50. Zaradi tega, ker mislim, da je že zraslo, da mo preveriti. Grass, growth, ja, ready to harvest, itak. Ampak tokrat pa tega ne bomo delali s temi našimi starimi kosilnicami. Ampak sem se odločil med prejšnjo in današnjo epizodo, da bom tale set kosilnic, ki smo jih mi prvič kupili po pomoti, če se spomnite v tisti epizodi, ko sem hotel jih samo najet, pa sem jih na koncu kupil. No, tale komplet bomo zdaj zamenjali z enim boljšim Pottingerjevim, ki naj bi lahko vse skupaj spravilo v eno rižo. Razmišljam, a se mi splača Pottingerjeve najet, da se prepričam, ali bi šel v kak test world ali pa karkoli na testno mapo, ampak ja, well, rajš ne bom. Bom zaupil tistim, ki so v komentarjih že pred kratkim v kakih drugih videih pisali, da Pottingerjeve lahko spravljajo vso travo v eno rižo in da potem ne rabiš zgrabljalnika za to. Sicer mi ga bomo rabili, glede na to, da danes delamo seno, ne pa si laže, ker si laže za nekaj, imamo sena, pa mislim, da skor čist nič več. In za seno tudi ne rabimo čakati, da se karkoli sfermentira, seno samo pokusiš, obrneš in je kar že suho, očitno imamo res tako vroče vreme tu na Elm Creeku, da se to posaši v pol ure in je to to. Mal bomo popravili tele kosilnice, prefarbali pa da bodo imeli malo večjo ceno. Dajmo repair, yes, repaint tudi. Zdaj pa sell za 6190, to ni too bad. Tale bi pa lahko bila celo malo več vredna, če mene praša 16 jurjev, ja, ni bad. 22.400 smo dobili vse skupaj, nekaj smo tudi seveda dali za popravila in repainte, ampak repaint, če plačaš 5.000 evrov za repaint, se ti vrednost tvoje mašine dvigne za več kot 5.000 evrov, po mojem skoraj za 5.500 do 6.000. Zdaj pa trgovina, mogoče pogledamo lahko, da so v used machinery, in in fact je ena kosilnica v used machinery, ampak to je pa tale čudna elhova, 7.3 metrska, mi bomo raje šli kar tule pa kupili ta boljš nove zadeve. Velike zadeve, ko so tudi malo večje kot ta trenutna, ki imamo mowers. Kunove so fajne zadeve, ampak evo, tele Pottingerjeve mi rabimo zdaj. Kolikor se meni zdi, tule zadi zgleda kot nek tak chamber, ki potem, ali pa tak tekoči trak, ki potem spravlja vse v sredino. Upajmo, da je to res the case. Sicer pa dobro, zapravili bomo glih malo več kot, kaj, 88.000 evrov, kar pa ni tako big deal v primerjavi s tistimi 150.000 evrskimi kosilnicami. Da Pottinger 1, pa 2. Evo, kupljeno, zdaj pa fend, se ne vem, po mojem bi lahko še vedno dojc far delu z njimi, čeprav zgledajo tele priključki, kot da so malo jači, za kakje malo večje traktorje. Takole, ok, pa še tu se moram zgleda obrnati 180 stopinj, zato da se lahko priključim, ali pa tudi ne, sem smotan, trosni priključek je na tej strani, tako po navadi. Mogoče meni sem zdi, ampak zgledajo že malo večje. Ali pa je to sem zaradi barve, ki bolj izstopa tale rumena. Bi mogli imeti kak kasejev traktor, ali pa se ne vem, sploh obstaja kak traktor, ki je rumeno-rdeče kombinacije. Verjetno ne. Aha, tudi tule imamo selected work mode, že opaža med vožnjo white spreading. Verjetno, ko unfoldamo tole zadevo in potem začnemo kositi, lahko to spremenimo na verjetno swath ali pa kaj podobnega, ne vem, kako se točno temu reče, pa bomo to zelo probali.
Kot zadnjič rečeno, bom danes kosil malo bolj dlje od tistega roba tamle pri železnici, ker je imel moj, kak se mu že reče, zgrabljalnik, točno kar nekaj težav. Da vidimo, tole je ready to harvest, sicer je fertilize samo 50%, ker jaz smo aprila svalili priložnost, ko sem jaz postil igre užgano malo predolgo. Ampak v redu, dajmo vse skupaj unfoldat prvo. Aha, to je veliko bolj enakomerno, zdaj pa da vidimo. Toggle cruise control, tole ni kar bi jaz želel. Toggle work mode, control Z je opcija za to. Pa da vidimo white spreading ali pa swath dropping. Ali pa, celo tako lahko, left swath, right swath, nice. Mi bomo dali kar na swath dropping, mislim, da je to to, da vse skupaj vrže na sredino. Zdaj pa bomo to probali, prvo bomo vse skupaj požgali, pa spustili. Evo, in vse vrže lepo na sredino, da lahko direkt zbaliraš, če greš za silažo, ali pa pač obrneš na hitrco in potem spraviš za zgrabljalnikom vseeno, veliko lažje v samo eno rižo. No, te pa si dajmo zdaj pogledati en timelapse, te moje košnje s novimi kosilnicami. Ne bom lagal, tele kosilnice so kar zelo fun za uporabljati. Pa tako zelo smooth grejo, malo se še edin nisem navadil timingov tega dvigovanja kosilnic, ko vidim, da jih full hitrej dvigne, vsaj v primerjavi z, naprimer, prejšnjimi kunovimi kosilnicami in pa ja, so timingi malo drugačni, tako da sem tu pa tam kaj spustil, ampak se ne sekiram preveč, itak bomo to tolikor delali, da te male izgube, ko jih bomo imeli, verjetno ne bodo veliko pomenile. Zdaj pa moram jaz pogledati, ja, to ni bilo najboljš. Moram pogledati, če imamo na farmi, slučajno mi obračalnik, ker jaz se tako ful ne spomnim. Nazadnje, ko smo mi obračalnik nucali, je moglo biti najmanj 10-15 epizod nazaj, zaradi tega, ker smo itak imeli sena vedno veliko na zalogi. Zdaj ga pa po enkrat naveč nimamo. Zdaj pa grem jaz to iskat, ne. Kosilnice bom parkiral tam, ko so bile. Obračalnika pa jaz iskreno ne vidim. Lahko, da smo se ga celo nazadnje, ko smo to počeli, sposojali. Obstaja velika verjetnost za to. Tole se bom pa zdaj obrnil, pa še tole rekvercno noter v slot, takole. Zdaj pa najlažje je iti v trgovino tule, pa pogledati pod owned items, pa pogledati tule mowers, windrowers, balers, vmes bi mogel biti še tethers, ampak mi tudi tega nijemo, tako da I guess, da use machinery se ni spremenil, to itak ne. Moramo iti kupiti en obračalnik. Interesting enough, tethers, kakve opcije pa kaj imamo? Imamo spet Pottingerja te malega, Kun, Vicon in pa še en velik Pottinger. Ja, ne vem, mislim, da ni druga, ko pa da vzamemo tega. Dajmo mu en cool, eno cool plato, placement, back only, ok. 142, jav, ne vem, če sem kaj devil plate zele mašinam tule na naši kmetiji, ampak ajde, rečemo, da jih bomo. To pa bi bila skor boljša naloga za Deutzfara, je malo manjši, pa bolj agiln. Ki ima to tele ožje gume, hiter je pa še vedno 60 na uro gre, tako da bomo gor na trgovini v no time. Potem bomo pa videli verjetno spet fenda nazaj na velik zgrabljalnik, zato da spravimo vse v par riž, pobaliramo, potem poberemo in je to to. Baliranje pa potem pobiranje bal pa lahko mogoče s caseom naredimo, ki ga danes kar malo šparamo. Mislim, da sem ga pustil kje že v tam placu za krave, ko sem jih nazadnje fidal. Pa ga bomo potem malo spravili ven iz tistega hleva in ga dali tudi malo na polja, oziroma travnik. Fina zadeva tole. Takle se priključi ko navadna prekolca, zaradi kardan. Mislim, da ima 12 metrov working širine, kar je kar dober. Zahtevana konjska moč pa mislim, da ni previsoka, tole bi mogel tatle naš Deutzfar z lahkoto poganjati, da vidimo tethers. 100 konjev, tatle Deutz ima pa kova 247, če se ne motim. Čist v redu. Zdaj pa to razpremo, pa me iskreno zanima, koliko bom lahko dve vrsti, mogoče celo tri zajel. Dve sta kar realistični, tri pa po mojem ne bo žlo. Vse bom postavil, ajde, za forno dole na sredino, tele ta druge. Da vidimo, koliko dauč tole seže. Ne, tri ne bodo šle.
ali pa bi glih, ja, ne, ne, ne bom. Bom dve na, po dve naredil, pa bom potem tudi na ta način jih skupaj zgrabljal, da bo ta dve riži trenutne šli v eno, potem z zgrabljalnikom in je to to. Pa dajmo narediti še en timelapse tegale. Ja, evo ga, danes ni bilo toliko težav z temle zgrabljalnikom, hvala Bogu. Zdaj ga bomo zložili skupaj in je nastalo koliko, 2, 4, 5 takih lepih riž. Zgleda so kar polne in jih bomo zdaj zbalirali, čeprav tokrat pa ne smemo pozabiti, da moramo balirati na največjo 240 cm velikost. To pa preprosto zaradi tega, ker ja, smo do zdaj vedno imeli večje bale sena 8000 litrske, zaradi tega, da imamo potem pri feed mixu čim manj dela z devanjem bal noter, ker če damo 3 8000 litrske bale noter v feed mix, je to 24000 litrov, namesto tega bi mogli, če bi delali manjše bale, dati noter 4. In več ko je bal, več je shiftanja, več je potem enega dela, manjše bale za silažo uporabljamo sem zaradi tega, ker je to edina velikost, na katero naš ovijavc, oziroma največja velikost, na katero naš ovijavc dela. Za seno bomo pa se držali kar največje možne velikosti 240 cm. Jaz lahko da čas, ja, zakaj se vedno to drevo zabijem? Razmišljam, da bi ga mogel požagati. Ne bi bilo preveč slabo, zaradi tega, da lahko tele naš zgrabljalnik tule bolj v gošo parkiram, takle zato, da čim manj moti ostale. In je zanimivo, kaj je za to naredilo. Ok, zdaj bomo pa verjetno se malo presedli, do Edsvara parkirali na svoj plac in poiskali, kje se skriva naš case. In potem z njim šli naprej balirati in vse bale pobrati, zaradi tega, ker danes še pa case ni kaj posebej naredil, bo razen sedel tamle pri kravah noter vmes. In ja, case je res tule, hvala Bogu, se imamo še kar nekaj hrane za krave, pa če pravim, ja ne bom dan supal, malo je več kot preveč, še tako 40000 litrov. Namesto tega pa skočimo po balirko in začnimo potem še en timelapse s temile delo stravo. Zahteva kar velik timelapsov, tokrat z baliranjem, pa verjetno bom potem bale pa pobral kar off screen. Zato, da se ne bomo preveč ponavljali, vem, da smo že v zelo preteklih epizodah delali stravo kar velik, ampak lej, kar je treba, je treba, ne? Evo, preden zapeljemo v hosto, se tule ustavimo in lahko po mojem kar navdamo še te bale, ki so ostale. Sem pa opazil, da je tehle bal sena zdaj precej manj kot pa bal silaže, čist preprosto zaradi enega razloga, zaradi tega, ker delamo večje, to so 8000 litrske bale, medtem ko so tiste za silažo 6000 litrske, oziroma a so bile 8000 litrske, niso, daj jim 220 cm scenarijo, koliko je pol to? 7250 litrov, well, zgleda, da bomo mogli potem dati še malo več kot samo te tri bale noter v feed mixer, oziroma se zna zgoditi celo, da bomo začeli delati mikse, ki izgledajo nekako tak. Tri bale sena, tri bale silaže, zaradi tega, ker smo zdaj zgubili približno 1000 litrov po vsaki tele bali, in ena bala slame, mislim, da bo to zdaj nov meta s temi manjšimi balami, je pa pol res, da bomo porabili malo več silaže, ampak vemo, da zdaj z novimi kosilnicami bo silažo malo lažje delati, ko pa seno. Glih zaradi vsega zgrabljanja in
glih zaradi vsega zgrabljanja in obračanja samega Sena. Balirke se mi kajde ne da prat, ker ni garantirano, da bo tole zadnja uporaba letos. Zna se zgoditi, da bom še enkrat delal ali silažo ali pa Seno, mogoče celo oboje, le nijem kaj. Pri taki masi živali nijaš druge, ko pa da res konstantno delaš tudi na travnikih, ne samo na poljih. Ne bi pa rad, res rad kupoval ali silaže ali Sena v obliki bal na trgovini, ker to se mi pa zdi kajde butasto. Takole. Kot rečeno, bom pa vse tele bale kar off screen pobral in jih prepelal do naše garaže ali rečemo silosa, whatever, zato da jih shranimo, zložimo in pripravimo za naslednji feed mix. Se za kraj bomo tudi verjetno feed mix mogli že narediti. Vemo si kar pogledati, kdaj, čez kak mesec. Ja, 36 tisoč litrov, to bo glih še kak mesec pa pol zdržalo tam do konc junija, bi jaz rekel. Junija zvečer, mogoče julija zjutri, moramo pa tako že jednom mix tudi usud. Za vse, ki vas verjetno zanima, kako smo bili uspešni s tokratnim baliranjem in načeloma sušenjem Sena, 8 bal smo si naredili, kar je ja, precej manj kot silaže, tako skoraj na tretjina manj, basically. Ampak po mojem bo v redu za to, kar bomo rabili. Res je, da bomo pa zdaj več silaže probali ponucati kot teh bal. Bom pa, če bom naslednjič delal spet s Senom, se spomnil pa rajš dal delati bale Sena, ki so velike 240 cm, torej maksimalno. In tako bi lahko spet spremenili strategijo delanja feedmixov in sicer na 4 bale silaže in samo 2 bali Sena. Če sem se jaz kaj prav zračunil, bi to mislim, da tudi eventuelno šlo. Tole je zdaj čist pri koncu, ne smem se nikamor zagličati, tako da mogoče kaj morem malo naprej. Odložim bale in ja, jih ne tišim v ograjo, ampak se sam zapeljem naprej. Tole la zložimo in to zgleda kar v redu. Rekvercanje je kot vedno on point, bolj natančno ne bi šlo. Kako da očkam parkiru, približno tekle nekak toliko, da se lahko še vedno v spredi vozi. Je pa to vse, kar moramo v maju narediti, tako da lahko dejansko tukaj, čeprav že ob 11. zjutri, zaključimo tole današnjo epizodo Farming Simulatorja. Upam, da ste uživali. Če ste, stisnite like in se naročite na kanal in se vidimo v prihodnjem videu. Čau!